V Slovenski demokratski stranki smo januarja predstavili eno od temeljnih rešitev naše stranke na področju obrambe, ki bo tudi temeljna točka našega predvolilnega programa za naslednje parlamentarne volitve. Vemo, kakšna je trenutna situacija, vemo, da je nacionalno varnostni obrambni sistem močno podhranjen. Dr. Miro Cerar in pa dr. Dušan Mramor sta grobarja slovenskega nacionalno-varnostnega sistema. Prvi, ker ne drži obljub, ki jih da zvezi NATO, drugi pa, ker ne zagotovi sredstev, ki jih je premije zagotovil zvezi NATO. Vendar pa že dolgo ne gre samo za zvezo NATO, gre se nazadnje tudi za našo varnost, gre se za varnost državljank in državljanov, gre se za varnost naše države. Slovenska vojska zadnjimi močmi skupaj s policijo obvladuje ta migrantski val, ne sicer po svoji krivdi, vemo, da izurjeni so naši pripadnice in pripadniki vojske odlično, vendar pa žal ne morejo svojih nalog opravljati tako, kot je določeno zakonom o obrambi in pa kot Zveza NATO od nas pričakuje, ker politika ne zagotovi finančnih sredstev, da bi naši vojaki lahko imeli primerno opremo, s katero bi lahko vse naloge izvrševali. Vemo, da je nekako v srednjeročnem obrambnem programu Republike Slovenije do leta 2018 planiranih 7600 pripadnikov stalne sestave in pa 1500 pripadnikov rezervne sestave slovenske vojske, to se pravi pogodbene rezerve. Poleg tega imamo pa tudi vojaško strateško rezervo, ki seveda je samo na papirju, ni pa še zaživela v praksi, ker se s tem nihče ne ukvarja. No in od teh ciljev imamo trenutno nekaj čez 7000 pripadnikov stalne sestave in pa dobrih 700 pripadnikov rezervne sestave, kljub temu, da smo v srednjeročnem obrambnem programu razvoja zapisali, da bo razmerje 1:5, kar se tiče rezerve in pa stalne sestave, vidimo sedaj, da je ta zadeva porušena. Zaradi tega v Slovenski demokratski stranki predlagamo reformo rezervnega sestaja slovenske vojske. Vidimo, da tudi ta rezerva v krizi ne deluje tako, kot bi morala. Od teh 700 pogodbenih pripadnikov se jih je le 60% odzvalo in izrazilo pripravljenost, da bi prišlo izpolnjevati svoje dolžnosti. Zaradi tega predlagamo reformo in pa vzpostavitev nacionalne garde, ki bi temeljila na prostovoljstvu, s tem bi ukinili obstoječe sestave rezerve, ustanovili bi nacionalno gardo z do 25000 pripadnikov, vsako leto bi v začetku leta določili, koliko število ljudi bi letos oziroma v določenem letu sprejeli, ko bi se ti prijavili, ko bi bil narejen izbor, bi potem v juliju in avgustu popravili temeljno vojaško usposabljanje. Tisti, ki bi potem sklenili pogodbo za 5 let z nacionalno gardo, bi potem še vsako leto nekje od 10 do 15 dni se urili v vojaških veščinah. Menimo, da bi tako v nekaj letih prišli lahko do števila 25000 in ta nacionalna garda bi služila za pomoč stalni sestavi in pa poklicana bi bila v krizah, kakršna je ta, za varovanje mej, za varovanje tudi notranjega ozemlja in pa seveda, kar je predvsem pomembno, tudi za pomoč v naravnih in pa drugih nesrečah. Potrebno je poudariti, da bi bila povsem podrejena generalštabu slovenske vojske, za uporabo v notranjem delu bi odločal o tem minister, seveda skupaj s sodelovanjem z ministrstvom za notranje zadeve, kolikor se izkaže potreba, kot se je sedaj. V primeru naravnih in drugih nesreč pa bi lahko bila aktivirana tudi seveda na prošnjo župana, v kateri občini bi se pač ta naravna nesreča zgodila. V javnosti smo ta predlog predstavili, že dolgo se sedaj o tem predlogu govori, zato smo se odločili, da sedaj to diskusijo preselimo še v parlament, tako da je poslanska skupina Slovenske demokratske stranke zahtevala sklic nujne seje odbora za obrambo, ki bo jutri. Točka dnevnega reda je predlog strokovnega sveta SDS za reformo rezervne izpostavitev nacionalne garde. Imamo kar širšo paleto vabljenih, tako da pričakujem jutri eno plodno diskusijo o tem, kje se nahaja trenutno rezervna sestaja slovenske vojske in pa kje vidimo to rezervo vnaprej. Predlagan je sklep, računam glede na to, da je splošen, da bo izglasovan, da ministrstvo za obrambo pripravi analizo našega predloga in roku potem enega meseca tudi poročal bo odboru za obrambo o svojih ugotovitvah.